Vsem skupaj lep dober dan, spoštovana gospa direktorica, spoštovani gospod župan. Namen obiska je že predstavila gospa direktorica. Velja pa izpostaviti, da nas Nacionalni inštitut in pa strokovna skupina pri vladi opozarjata, da vstopamo v tretji val epidemije. Tretji val je pred nami, eni pravijo, da smo že v njem. In zato smo se tukaj v domu pogovarjali najprej o tem, kako se je kako so se domovi za starejše v Sloveniji soočali z drugim valom. Kako smo se pripravili na ta val, kako smo organizirali rdeče cone, kako smo zagotavljali dodatne kadre, kako smo sodelovali drug z drugim. In velja povedati, tako na konkretnem primeru doma, tukaj dol, kot pa vse Slovenije, da domovi ocenjujejo in mi z njimi in tudi Ministrstvo za zdravje, da smo se dobro in usklajeno odzivali. Ocenjeno je bilo, da je Ministrstvo za zdravje s svojimi aktivnostmi lani poleti z usposabljanjem, z podporo pri opremi in vsem drugimi aktivnostmi, da so občine s svojim deležem, da je naše ministrstvo z dodatnimi kadri, mi smo zagotovili 26 milijonov za dodatne zaposlitve v domovih, dom je z tega naslova 6 ljudi zaposlil in pa da je bilo predvsem poleg vsega tega še zelo dobro sodelovanje z drugimi deležniki, s civilno zaščito, z Rdečim križem, Karitasom, drugimi nevladnimi organizacijami, šolam, zdravstveni domovi in pa domovi za starejše v regiji so tudi med seboj dobro sodelovali in na ta način omejevali okužbe, vnos okužb v domu oziroma omejevali posledice v primeru, ko je do okužb prišlo. Kot sem že rekel, žal prihajamo v tretji val. Po zadnjih podatkih je v domovih že več kot 20 okuženih. Praviloma so to tisti, ki so bili že precepljeni, ki so že dvakrat cepljeni, zato so tudi v veliki meri asimptomatični. V domu trenutno ni nobene okužbe, ne med stanovalci, ne med zaposlenimi. Ampak, recimo temu, smo lahko pozitivno zaskrbljeni. Na en stran pozitivno gledamo na zgodbo, zato ker so se domovi že v pripravah na drugi val usposobili in videli, kako je treba reagirati, zaskrbljeni pa zato, ker se nam preprosto dogaja, da tudi tisti, ki so precepljeni, zbolevajo. Zato gre z tega mesta seveda pohvala in domu, in lokalni skupnosti, in vsem v tej regiji, ki so jesen in pozim dobro sodelovali, v obenem gre pa seveda prošnja in poziv in opozorilo. Prosim, ne pozabimo opozorila stroke, prihajamo, smo v tretjem valu. Treba je biti previden, treba je dosledno spoštovati navodila zdravstvene stroke, tako glede sprejemov, glede rdečih con v domovih, glede čistih poti, glede uporabe zaščitne opreme. Treba je povabiti vse stanovalce, ki še niso cepljeni, naj se cepijo. Treba je povabiti vse zaposlene, ki niso cepljeni, naj se cepijo. V Sloveniji je približno 3/4 vseh stanovalcev v domovih že cepljenih enkrat ali dvakrat. In več kot 40% zaposlenih tudi že. Ampak še vedno je prostor, da se tisti, ki se niso, cepijo. To je povabilo, to je prošnja tudi direktorici, kot tudi prošnja županu, da na splošno v lokalni skupnosti opozarja na to, da, kot sem rekel, smo v tretjem valu. Seveda smo se pa ob tem tudi z županom in z direktorico pogovarjali o možnosti nadaljnega razvoja doma, o možnostih za
investicijo za prenovo prostorov, ki so potrebni, predvsem z vidika tega, da je v domu zelo veliko število, zelo velik delež stanovalcev, ki potrebujejo veliko zdravstvene oskrbe, in pa tudi določen delež je tudi stanovalcev, ki živijo v 3 oziroma več posteljnih sobah in je te prostore treba prenoviti, posodabiti, narediti na take, kot naj bi bile sobe v domovih, ki so za stanovalce drugi dom. Naša želja, naša vizija, naše aktivnosti grejo v smer, da so ti domovi v resnici drugi dom za stanovalce, da so blizu tam, kjer živijo in da je način življenja v domu tak, kot si ga vsakdo od nas želi, da bi bil tam, kjer je doma. In to je bila ta druga tema, o kateri smo se pogovarjali. Dom je pripravil vlogo za evropska sredstva. Mi bomo to vlogo podrobno preučili. Seveda danes nismo mogli nič obljubiti, ker je vezana vloga tudi na smernice Evropske unije za namenska sredstva v okviru odpravljanja teh vzrokov slabih domov in da se tudi na ta način, da ko izboljšamo prostorske pogoje, tudi omilimo pritisk oziroma omejimo možnosti vdora virusa COVID-19 v te domove. Zato torej na koncu še enkrat hvala direktorici, hvala vsem zaposlenim v domu, hvala tudi vsem stanovalcem, stanovalkam, da ste bili v drugem valu, v prvem in drugem valu tisti, kjer ste zelo dobro delali in prosim, bodite pozorni, spoštujte navodila zdravstvene stroke, da ne bi v tretjem valu prišlo do novih okužb.